križ, Marija ti, Marija sedem žalosti. Ali boš ti z nami romana? Jaz bom z vami romana. Je krvavi pot potil, ni pa za njim nič koliko krat. Je po krivem obsojen bil, ni pa za njim nič koliko krat. Bil izdan in zasramovan, ni pa za njim nič koliko krat. Je težki križ na gor nesel, ni pa za njim nič koliko krat. Žolč pil in križan bil, ni pa za njim nič koliko krat. Pa zato ni sveta naša krile, tiho, tiho, Marija ti. Marija sedem žalosti, če hočeš z nami romati.